Dan odprtih vrat. Priložnost, da si obiskovalci lahko ogledajo vojašnico in tehniko, ki jo uporabljajo pripadniki 45. oklepnega bataljona. Hkrati lahko spoznajo njihov način dela, razmišljanja in življenja. Tako si lahko ustvarijo predstavo o tem, kaj je tank. Oklepno vozilo z gasilcem. Premični top. Zastrašujoče orožje. Ja, to je ena taka mašina, ki je ponovadi ne more na sodobnem bojišču skoraj nič ustaviti. Kdo so tankisti in kakšni naj bodo? Ja, predvsem pogumen. Kar dober, da greš noter. Pa neč jih ne sme biti strah, pa bolj mečk. Mora imeti precej jeklene živce. Pojav tankov in njihova množična uporaba na zahodnih bojiščih Prve svetovne vojne sta omogočila konec morije v strelskih jarkih in zmago zaveznikov. V drugi svetovni vojni je bil tank že uveljavljeno, tehnološko izpopolnjeno in uspešno orožje. Tankovske bitke so pogosto odločale o usodi posameznih držav. Kmalu po koncu zadnje svetovne vojne so oklepniki našli svoj prostor tudi v Pivki, kjer danes domuje 45. oklepni bataljon. Nekdanja 44. učni bataljon oklepno-mehaniziranih enot in 54. oklepno-mehanizirani bataljon sta se 1. oktobra 2002 združila v 45. oklepni bataljon, ki nadaljuje njuno poslanstvo. Za koga? Za Slovenijo! Glavna moč bataljona je v bojnih vozilih pehote M80A in tankih M84. Bataljon je bil ustanovljen za podporo bojnemu delovanju brigade v vseh fazah njenega delovanja, kar mu omogočajo velika mobilnost in ognjena moč ter oklepna zaščita. Poleg znanja, ki ga vojaki dobijo na osnovnem vojaškem usposabljanju, se pripadniki oklepnih enot še dodatno strokovno in specialistično usposabljajo na področju tehničnih sistemov. Za uspešno delovanje na bojišču ni dovolj samo dobro tehnično znanje. Posamezniki morajo natančno poznati osnovna načela delovanja oddelka in enote, med seboj morajo brezhibno usklajeno delovati tako na ravni posadk kot enote. Svoje znanje o taktični uporabi oklepne enote pogosto preverjajo na vajah, računalniško podprtih ali terenskih. Tehnično in taktično izurjena ter usposobljena posadka je duša oklepnika. Spremeni ga v učinkovito orožje, sposobno da uspešno opravi najzahtevnejše naloge. Cilji posadke so prvi opaziti, prvi ustreliti in prvi zadeti. Usposabljanje, urjenje in skrb za tehnično brezhibnost sistemov so namenjeni tako varnosti posadke kot učinkovitosti vozila. Dosledno vzdrževanje bojnega vozila, kar je naloga posadke in mehanikov specialistov, omogoča zanesljivost delovanja sistemov, natančnost streljanja in, kar je najpomembnejše, varnost sodobnih vitezov. Že ime bataljona ponavadi pove, katero bojno sredstvo uporablja. V našem primeru je to tank z oznako M84. Spada v razred srednjih tankov, poganja ga turbodizelski motor, ki ima moč 574 kW. Po cesti doseže hitrost do 65 km/h, po brezpotjih pa do 20 km/h. Težak je 41,5 ton,
ter ima top z gladko cevjo kalibra 125 mm in 2 mitraljeza. Tank ima 5 osnovnih sklopov. Oklepno telo, hodni del z gosenicami, motorni in pogonski del, bojni del, top in mitraljeza, ter optično-elektronski del. Na vsakem tanku sta tudi dodatna oprema in pribor za delovanje v vseh vremenskih pogojih, podnevi in ponoči. Dodatno gibljivost in učinkovitost omogočajo bataljonu bojna vozila pehote M80A, ki imajo lastno oborožitev, o gibljivosti pa v ničemer ne zaostajajo za tanki. Podpirajo prevoz pehote do bojišča in po njem. Obojim pa različne ovire in jarke pomagajo premostiti polagalci mostov MT-55A. Posadko sestavljajo poveljnik in merilec v kupoli tanka ter voznik v hodnem delu, vsak s svojim zbirom nalog. S tankom se zlijejo v učinkovito bojno celoto, ki je sposobna samostojno ali znotraj brigade uspešno opraviti najzahtevnejše naloge. Na bojnem polju imajo oklepne enote pri uresničevanju svojih nalog veliko prednost, saj so ob lastni ognjeni moči sposobne tudi hitrih premikov. Zanesljivo in usklajeno delovanje pri upravljanju številnih zapletenih sistemov jeklene pošasti zahteva veliko učenja, urjenja in dobro telesno pripravljenost posadke. Najboljše možnosti preživetja na sodobnem bojišču in zunaj njega pa posadki omogoča tudi brezpogojno medsebojno zaupanje članov, njihova navezanost na oklep in zvestoba rodu oklepnikov. Znanje, ki ga posadke oklepnega bataljona nenehno obnavljajo in nadgrajujejo, ter motivacija pripadnikov spadata med stebre obrambne moči naše vojske. Let's